spet se teden začne, ko te spet kaj potre in vse se zgrne na te, veš takrat smo tukaj za te. Pozabi na skrbi, kaj bilo je v službi šoli, se družba te že čaka, vsak ponek te prava, to je late night show, pa zdaj ne bo ti žal. Ko si ti bojo govori, se si zamudil preklop na late night show, da ne bo ti žal. Ko si ti bojo govori, se si zamudil, to je late night show. Pa zdaj ne bo ti žal. Ko si ti bojo govori, ko se si zamudil preklop na late night show, da ne bo ti žal. Ko si ti bojo govori, ko se si zamudil, to je late night show. It's beginning to look a lot like Christmas. Oh. Everywhere you go, don't take a look at the 5 and 10. Dobro večer in dobrodošli v še eni oddaji Late Night Show z Rokom. Ko ste verjetno opazili, je vedno velik ljubitelj božičnega oziroma adventnega časa. V primeru, da ste tudi vi... Ostanite v tej oddaji. V primeru, da niste, pa potrpite... Ostanite v tej oddaji. Potrpite z mano. To je Late Night Show. Slovenski pregovor pravi, da je v tretje rado. Zdaj pri nama ni v tretje, ampak v ne vem tektero. Važno je, da so se končno dobila. In vodopivec, dobro večer. O, dobro večer. A ne, ne, da spem to čisto po mizu. Pa zvok seka. Kako se je Rok in skrivno tvoja tajnica režije iz ozadja? Všeč me, kako si kar prevzel bolj vlogo moderatorja. Kako si? Pa ti? Otrok že spi zdaj verjetno, a ga že kaj poskušaš zabavati? Ja. Čeprav zdaj je najboljša publika, zato ker on se zdaj smi, zato ker se jaz smijim. Jaz tako doskrat list, ene dva dni nazaj sva tako ležala, pa sem ga držal tako zvečer za uspavanje in sem se tako smejal, tako in pa se on nazaj smi, in pa se kar smija. Tako da v bistvu vse, kar moram narediti, da se jaz začnem smejati. Pa tudi, če recimo kaj, ko jemo, pa se kje smijimo in on to vidi in se kar začne smeje zraven, tako, haha, tako da v bistvu res dokaz tega, da je smeh socialna neka taka prvina, da v bistvu rabimo tako ta community moment. Pa če se vrneva k stand-upu, ti si dost potoval tudi po svetu in bil drugje, kakšna je razlika, naprimer, v stand-upu v Sloveniji pa drugje? V morju. V načinu nastopanja z tvoje strani? Razlike so posod so neke razlike. Na Hrvaškem recimo, pa po jugi je to, da sem jaz Slovenac. Tako da ne glede na napoved, karkoli je vedno tako, evo ga Slovenac. Tako da izhajam pol iz tega stereotipa, da moram zdaj, da so oni tako, ma dej, no da vidimo zdaj te, no dej. Tako da moram se ful hitrej dokazati. Med tem v tujini, pa nisem niti Slovenac, nisem nič, sem tako pač kren model, ki je prišel zdaj iz ene čudne države, pa ne vemo čist dobro, je on borat, a tako, kaj je tako, v kjer predal bi te zdaj dal? Tako da tam pa moraš čisto drugo neko sfero tega nekaka prvih sekunda, ki pravi, da imaš samo eno priložnost za prvi vtis. Jaz te spomnim, naprimer, ne vem, en podcast ali ne vem, kaj sem poslušal in je nekdo omenil, da ste bili v Angliji ali nekje, ti pa še ene par ostalih in neč ni zapalil in potem si prišel Tigor in si rekel, actually we are huge in Slovenija in takrat si jih pa pol dobil. Ja, to je bil, mislim, da celo prvi nastop tako v tujini, zares, ever. Ful je bilo grozen, je bilo tako, kaj zvidiš, mislim, da je bil takrat Vid Valič pred mano in tako lih je imel, mislim, da je lih takrat dobil, Slovenija ima talent prvič. Pa je bilo tako, vidi, on je v bistvu najboljši od nas, tako, in se matra, in se matra, in pa Ivan Šarič, ki je zdaj ful mega zvezda na Hrvaškem, se matra, pa tako težki, pižama,
Marina Orsak, tudi ful dobro komičar, ko vsi se matrajo tako in pol nekako jaz tam, oh ne, to bo grozen. In nekako je sam manjko ta nek spark, da se v bistvu vsi nek zavedamo te bizarne situacije, v kateri smo, ker... Sam te pa glih takšni momenti verjetno dost utrdijo oziroma se iz njih veliko naučiš, če jih potem nazaj analiziraš. A ne? Ja, ja, ful dobro. Mislim, predvsem te nastopi, ki so bili taki težki, so ti dali to trdo kožo, da potem, ko pa prideš recimo v Slovenijo, pa vem, da kmalo za tiste mislim, da smo imeli neke nastope, kjer je bilo tako 300 ljudi, vsi napaljeni in se ti ful bolj zdi tako, a, this is easy, a ne? Kaj pa, če greva naprej, Russell Peters, ja. Tudi njega si spoznal, kako je pa to vse skupaj potekalo? Ja, smo, v bistvu, Russell je bil, mislim, zdaj nekako zadnja postaja na tej poti teh dogodkov, stand-up, teh tujih komikov, ki so prihali. Začel se je 2013 z Eddie Izzardom. Eddie Izzard je bil v bistvu nekako tudi moj tak skrivni vzornik, pa pol niti ne več tako skrivni, pa pol v bistvu bolj kot nek mentor, tudi če on ni vedel, da je moj mentor, sem imel tako v glavi ta nek feeling, tako, what would Eddie do? Ne? Tako sem imel to, ok, ja bi Eddie sprejel za to ponudbo, ali pa mislim, predvsem tako ne vem, kaj bo ok za televizijo, pa tako sem razmišljal, bi Eddie to delo, recimo. In pol sem res skozi lobiral, da bi pripeljali Eddie v Slovenijo in sem kogarkoli sem srečal, sem skozi govoril, jaz bi ful Eddie pripeljal v Slovenijo. In sem res tako prav sadil semena po celi Evropi praktično. In potem sem enkrat spoznal eno žensko, ki je bila bivša punca od Eddieovega režiserja. Se pravi, ona je bila takrat z njim skupaj, ker je on snemal DVD leta 92, 93, 95 in je bil ta njen fun takrat režiser teh DVD-ov. In ona je rekla tako, ok, bom jaz, ko srečam Eddieja, mu bom omenila. In jaz tako, ko že to mi je bilo tako, oh my god, ona bo zdaj omenila Eddie, o ne, to jaz ne bom preživel, ne. In potem res en dan dobim mail tako, ja, vas še zanima to organiziranje, mi smo ta agencija od Eddieja. Tako, li sem bil v Zagrebu, se spomnim, tako, nisem mogel verjeti, meni se zdi, da sem, kada mi je pisal, ne vem, Bok, a ne, tako, a bi ti imel zdaj nastop, ker vem, da sem tako za Švico, nisem tako, kaj, a to zdaj res, to je realnost, a kaj, in potem je res Eddie takrat prišel, smo se spoznali in je bilo the best, res je bilo tako, tako nadrealistično izkušnja. In potem se je začel tako, da so mi potem rekli, ej, zdaj, to je bilo kar dobro, to ste kar dobro naredili, a bi zdaj še koga imeli? Pa sem jaz bil tako, ja, ok, čeprav, kao, jaz sem že spomnil svoje sanje. Pa se rekel, bi prišel Dylan Moran, pa sem jaz bil tako, o, Dylan je super, ja, ne prideš on. Mislim tako, kao, ja. Pa potem je bil Jimmy Carr, pa mislim, da potem Daniel Sloss, pa tako se je začel, Jim Jefferies. Jim Jefferies je bilo res tako, da je bilo, ej, on ima zelih slučajno nekaj v Sloveniji, bi, daj mu, aloh, jutr bi nastopil, skor tako je bilo. Mislim, da dejansko en teden prej, da so me klicali. In potem mi damo ven novico in se karte razprodajo in oni, ej, škoda, on ne more pet ga. Tako da to mi je res tako grozno izkušnja. In potem je prišel Russell Peters v Halo Tivoli, in je bilo kar pestro, zato ker smo mogli zrihtati toliko enih stvari, imel je zahteve, noben do zdaj ni imel še takih zahtev, od viskija, ki je mogel biti prav, mislim, da 40 let star. In sem ga mogel prav naročiti prek neta, ker to se ne dobi kar tako pri nas. Smo mogli prav naročiti prek eno firme, sam ta viski. In potem jaz sem ful tam bil tako kao, a? A? Viski? A už pil, a? A odprem? Pa on tako, ne, v redu. Nekaj viski, a ne, ker smo prav ta je, a veš, ker z ga hotel. In pol mislim, da ga je dal enemu varnostniku iz Hale Tivoli. Kaj? On spod ni vedel, tako je bilo nekako, hej, na, bi imel eno, on tako ful, no, hvala. Moj, mislim, tako bomo spil tlele v parku. Jaz sem tako, ne! Da je bilo kar, da so bilo kar take pestre izkušnje, ampak je bil ful, je bil, Russell je bil the best. Pa tudi tako ful tak prijeten, pa potem mi še na Instagram pisal tako, hej, nisem vedel, da si komik, kaval, da nisem hotel tam biti tako, boj, doje, jaz tudi nastopam, tako če kdaj rabiš kaj, pa če sem tam bil tako na voljo, če me kaj rab za kakšno pomoč, in potem mi na Instagramu pisal kao, hej, nisem vedel, da si komik, kaj nisi prej povedal, pa je tako, ja,
Tako da je bil on ful cool, no, ampak vidim, da imajo oni imajo prav tak plan, uno, good cup, bad cup, veš, kaj je v bistvu njegov brat je menedžer, pa pol je še en menedžer in uno, da sta ful sitna, ne, uno, da težite za vsako stvar. Medtem, ko kao, Russell je pa sam tako funny guy, on pride in z vsemi je cool, pa vse pozdravlja, pa tako, kje si, slika se. Aha. Un menedžer je pa skozi sitna, ne, pa je skozi tako, ni bilo to, zakaj uno ni. Mogu sem jim poročati, koliko se polni dvorana, ne, tako, zdaj smo na 20%, zdaj smo na 22%, zdaj smo na 27%, tako vsako sem mu hodil. Tako, res je bilo na, ja, ne, jaz moram vedeti skozi, kako se dvorana polni, da čutim vibracije dvorane, tako, ok, no. Pol take stvari, ki mi niti ne pomislimo, mi, ki gremo, jaz, ki gremo na kakšen stand-up, je tako, aha, kabel je prekratek, ma dobro, sej, se lahko stojim, ne. In pa tako, ko hočeš pojeti eno foro, pa te kabel zategne. Ni panike, se, se kdo rabi dolge kable. Ja, nisem, Russell Peters mi drugače razen tega dogodka ni, da bi se kaj spremenilo mi življenje zaradi tega, zaradi tega izreda pa ja. Ker potem kasneje, to je bilo 2013, je bil prvič, pol pa 2017 sem pa jaz šel nastopati v sedem držav, v sedmih jezikih in sem pol takrat pisal menedžerju temu, ki smo tudi že, se zdaj že kar dobro poznali zaradi vseh teh nastopov, če bi lahko bil njegova predskupina, ne, v Parizu. In pol mi je on bil tako, ne vem, ne, pa sem ga pol ful nekako prepričal, ne, se bom hitel, sam pet minut, pa nastopam v sedmih jezikih, to bo ful dober. In pol je on bil tako, ok, ja, ne ti bo. Tako da pol zaradi tega sem imel to možno, da sem nastopil v Parizu z Edijom, to mi je bil res ful vrhunc po moje karijere. Pa tudi edin pol, kaj se je zgodil, valjda, jaz tako, mi bomo snemali tako film dokumentarni o temu, ne smete snemati. Če nastopamo v sedmih jezikih, ja, sem ne smete snemati. Ne vem, če si slišal, da nastopam v sedmih jezikih, a misliš, da bom šel, pa ne bom snemal, kaj. In pa on, ja, ne smete snemati z Edijom. Ok, pa ni nastopa. Ne, ok, ne bomo snemali. Tako so se prav pogajala. In pa valjda sem jaz našemu kameramanu rekel, ti snemi s telefonom, na skrivaj, pazi, da te noben ne vidi. In pa če nas bo vprašal, bomo rekel, da je pač nekdo snemal v dvorani in da nam je poslal posnetek. Ne. Kao, ne vemo kdo, če slučajno. Tako da zdaj imam posnetek, ki pač imam slabše kvalitete, ki s telefonom, pa je tako čist prežgan. Kao on itak je tako držal telefon, ni upal, zdaj tam nastavite. Tako da na koncu v bistvu imamo zdaj dokaze, sam ni bilo čist tako, kot sem se zamislil. Ampak smo šli pa pol z Edijom na večerjo, pa pol še jaz tako kao, ali bom jaz plačal. In ta njegova menedžerka, njegova v bistvu asistentka, tako prije do mene, tako na uho mi je zašeptala. Sam tole vino stane 120, ampak hvala, da si predlagal. Tako sem jaz bil tako, ne, pa sej, aja, 120, pa dobro, sej, bom vsem plačal, pa v redu, lepo, da si rekel, ampak Edi sicer tako noče plačevati vedno, zato, ker noče, da ga ljudje izkoriščajo, zato ful cenijo, pa, da če ti predlagaš, ne. Pa pa jaz bom jaz plačal za desert, pa ne, tako, lej, model, vizit. Tako da pa, ko smo šli ven, je bilo tako fulo, to je bilo zdaj to, tako krvni tak feeling, je tako v enem transu. Pa, naprej, ja ne, vale, to je bilo 2017, pa 2019, mislim, da je lani prišel, ali ne, pred lani, lani je prišel 2019, spet je prišel v Slovenijo drugič z novim šovom in pa res tako se mi zdi tak nek maš feeling, kao, a, mi se poznamo, tako, sem je ful tako, Edi, kje si ti? In on ful tako, a, že. In jaz kao ful, a, je že pozabil vse. Ne vem, vse še ni toliko staraš, da si živno, a, vse sem že videl, vse je brez veze. Tako da bi saj bil, in kako je Sloveni, kva noga, in kako ti je ratel, ono, sedem jeziko, a ti je ratel. Tako, vsaj to malo neki, tkak. Samo mislim, da je nekaj se slabo počutil. Pa zdaj itak hoče iti v politiko, pa mislim, da je malo razdvojen, ker je upal, da bo postal župan, pa poslanc, pa nekaj sam, zdaj ga nekaj niso izglasovali. Tako da zdaj ne vem točen, kaj je imel v planu. Sam vem, da je hotel biti župan v Londonu. Sorry, zdaj sem se ful preč razgovoril. Ti si tako by the way vprašal, ej, koliko je Russell Peterson? Ej, začela se je, ko sem se rodil leta.
Povej, kar povej, čim več povej ti. Je zelo zanimivo poslušati. Tako. Hvala. To bomo zdaj rezali. Sam, ja, Russell Peters je bil. Zdaj sem glih danes, a kdaj sem opazil, da ste se tudi dobro znajdli in ponujate late night show varianto od doma. Yes. Ja, ja. Mislim, to smo bili malo prisiljeni. Tako veliko krajenka so se pojavile neke te opcije, da so nas sprašali, ja, bi delate kaj tako preko Zooma, pa preko teh online platform. In v bistvu sem se povezal z skupino Iglu, to so improvizatori, Vit, Juš pa Peter, res ful dobri improvizatori, že prej smo parkrat sodelovali, pa smo se vedno ful dobro razumeli, pa naš smisel za humor je dokaj podoben in smo rekli, tako, dajmo narediti en paket, ker velikrat men pišejo, če bi imel stand-up preko Zooma, ne, in je ful težko, zato ker ne moreš držati koncentracijo na isti način, pa imamo malo skečev, malo stand-up, malo improvizacije, ljudje lahko komentirajo v teh v komentarjih ali pa v kakšno to posebno aplikacijo, tako je ful, se mi zdi zabavno, no, bolj. In tako 20-30 minut tega je kar borba. Ne. Enkrat je bil en šef, tako ful, težko leto, odpuščal bomo. Ja. Zdaj pa ti unpijec. Tako. Ja, tako prej, sorry. Kaj sem bil prav tako, a ja, za njega pa imaš dnare, ne, prokleta, a ne, tako prav tako je bilo čist zboru. Prav tako so vražil, sem je od prve sekunde. Jaz pa tako ful, super, hvala šef za tole. Pa sem napovedal, za mano je bil Perica Jerković in napovedim Perico in pa sem bil sem tako, ok, dobro, taj z Bosne, njemu je zih še teže, ker njem, tako se mi zdi, njega so ful bolj kupili, tako so bili tako, on je v redu. Pre mene je bilo bolj ta nek živin, kva pa ta zdaj, pa še rekac na to, ono, koliko boh je, koliko stane ta rekac. Ne, pustimo te travme. Greva zdaj, ki si omenil december, še do zadnjega dela in sicer v zadnjem delu smo ti pa pripravili eno nalogo. In sicer, zdaj nalogo bo pa Mojca povedala. Se lahko ti. Ok, Mojca. Ok, skratka, Rok, ti si zdaj dobiš vlogo enega od treh dobrih mož veselega decembra in Rok ti pove eno osebnost in ti si potem kot ta dobri mož poveš, kaj bi te osebi prinesel za darilo leta. Aha. Se je pripravljen? Torej, kakšno darilo bi prinesel kot eden izmed treh dobrih mož? A, Melanie Trump. Mogoče Melanie bi rabila en tak topo objem, da je nekdo tako objame pa ji reče, lej, se bo v redu, se bo kmalo umrl. Ne. Mogoče ji daš vizitko, kao, ful dobrega odvetnika poznam za ločitev. Zdaj sem gledal dokumentarco Michelle Obama, pa se mi zdi, da nje je prav tako pasal, on je prav pašel to vlogo prve dame, pa zdaj tudi v bistvu zdaj še ful bolj žanje ta moment tega. In tudi tako, kako mlade punce, recimo, ko pride ona, pa govori o, ne vem, o enakopravnosti moških in žensk in to, in mlade punce jo tako gledajo z navdušenjem, jokajo in so res tako inspirirane, ne, med tem, ko Melanie pa nima tega efekta in je ful bolj tako, ok, a je konc že, ok, no, manj smete, a je tako, veš tako. Ja. Potem imamo Jan Plestenjak. Jan, se mi zdi, da ima res, kar se tiče neke kariere, pa materialnosti, pa tega, se mi zdi, da mu nič ne manjka. Zdaj je kupil muro. Mogoče bi mu lahko zrihtal kakšno pomoč pri temu. Saj ne vem, če imam sploh ambicije. Najbolj se mi zdi, da si ful želi družine, tako da lahko bi mu dal kakšen očetovski nasvet. Otrok. Kako? Ne, sem se še rekel otroka, kar svojega. Ne dam mu. Fajn. Ne, ampak zanj, če vem, da sem poslušal en intervju, pa rekel, da je njegova največja tako žalost, v bistvu to, da nima družine, pa da nima otrok. Mislim, da je zaradi tega ful žalosten, pa da ful obžaluje to. No. Tako da upam, da sem mu ta želja uresniči, pa da najde ta pravo punco, pa da nadaljuje ta rod.
novih plestenjakov. In zadnja, Urška Majdič. Njo pa poznam. Ali jaz? To je moja zaročenka. So se hotli že kje poročiti, sam skozi neki pride vmes, neki virusi pa. Dobro izgovor, veš, kao, joj, virus. Ne, se ne, res upam, da se nam bo ratel kmalu. Pa da bo taka normalna tako poroka, da bomo lahko bili sproščeni. Urški Majdič, ne vem točno, mislim, imam že darilo tukaj v predalu, samo ona ne sme zvedeti. Temo zadi, v onem? Ja, ja, tlele, za tem računalnikom. Čak, da vzamem. Ne, roka mi je zgila. Sem jih že kupil, v bistvu sem letos ful, ne vem, dobo sem inspiracijo, pa sem pa kar naročil, pa sem bitko, okej, bolj zazihar, bom tle skril, čeprav ona včasih mi kaj pomaga pospravljati, ko rečem pomaga, je tako, da ko jaz spim, ona pospravl. In pol tako, kaj odpre, pa tako, ej, kaj so te zvočniki? A ne, to je bilo darilo. To pa čist poznamo. Sej, Urška, če to gledaš, niso zvočniki. Je pa, ja, njej, mislim, bi itak podaril vse, kar obstaja, pa vem, da ni tako mahnjena na materialne stvari, tako da je bolj to, da smo jih zdaj v zadnjem času omogoče, da se je malo naspala, to se mi zdaj bilo ful eno tako darilo, ker prej eno leto po moje ni imela tako, da bi spala več kot 3-4 ure skupaj in zdaj v zadnjem mesecu recimo, da sem jaz tudi parkrat tako naredil, da je ona sama spala, da je ne bi kje zbudil, pa da če se to malo po noc zbudi, da je to ne zbudi, tako da sem jaz spal tle v garaži, tle odzad za temi računalniki. Tako da mislim, da je bilo to kar dobro darilo, no. Upam, da je zdaj malo prišla k sebi, pa da bo zdaj šlo tako na vzgor. Da bo to malo spal 12 ur vsako noč. Tako da... Zdaj si pa zber eno od teh oseb, eno darilo in pa enega od teh treh dobrih mož in pa povej iz tega eno pravljico tako božično. Ok. Čim bolj doživeto, tako kot da bi jo povedal svojem otroku. Ja, nekoč nekega leta, ko je močno snežilo, se je Božiček odpravil v Strunjan. In sicer imel prav posebno nalogo, da obišče enega fanta, ki je bil ful priden tisto leto. Božiček se je odpravil seveda s svojimi sankami. Kako delajo sanke? Sanke imajo te jelene, ki jih... Kako delajo jeleni? Jeleni delajo... Ampak imajo tudi motor. Sani motor in ta motor dela... To moj sin ima ful rad, on vsako stvar, ko vidi... Bagar, zdaj bagar, tukaj v zuni, in on, o, bagar, brrr. Tako da, ko mu rečeš, hej, bagar, in on, o, tako da, sani, ja, je šel, sani je šel in sani so delali, nisem slišal, ko je šel čez nebo, in je šel Božiček obiskat in je fanta v Strunjan. Prišel je tja do njegove visoke ograje, s katero ščiti privatnost z razlogom, ampak Božiček, nima te težave, ker ima leteče sani, seveda. Pristal je na njegovi strehi in je potem slišal, v daljavi slišal nek zvok in je tako dobro poslušal. In je slišal kao, pleši zvano, dolita. In je tako, a ti poslušaš svoje komade. In je rekel, ja, dobro, zgleda nekaj remiksa, verjetan. In je pogledal noter in je videl Jan Pesenjaka, ki sedi na kauču. In tako zgleda, ja, ja. Ja, ta komad je res dobro. In je Božiček bil tako, škaj ti rabeš? Ti rabeš en šamar. Šamar rogavice, brotu ju, baje mura. Lepo. Otroka tukaj je navdušla zgodbica. Pa poslovna ideja. Poslovna ideja je pa dobro, to pa kar predlagi. Ne vem, če mu bo všeč ta, ampak vse so tu druge možnosti, ni nujo, da sem kamar.
lahko je tudi objem, pa kaj drugega. Aha, vse je pa fizično. Ja, mora biti nekaj fizičen, da je. Ko ljudje raje kupijo, če čutijo. Ka prejšnja kolekcija, če, no, lepo, da si vprašal, Rok, hvala. Prejšnja kolekcija nogavice je bila pa imitirani škampi, ne? Tako da so škampi imitirani. Tako da zdaj imamo dve kolekcije, mislim dva, imamo In kje to lahko naročimo? Ja, na spletni strani moji, timodopijec.com. Sej, sam še, škaj, v bistvu je poanta teh štufov je to, da vas dobiče gre dobrodelno v Zvezi prijateljev Mladine Slovenije. In zdaj smo v bistvu že skoraj vse prodali. Dejansko imamo tukaj v Mari sam še ene 20 parov. In sem mislil, to moram zdaj prodati preko zime, zato da, ker se mi zdi, da zdaj pa še posebej rabijo. No, super, evo, in zdaj je tudi tako tudi super priložnost je. Ja. Pa tudi po mojem, ker pustil tudi tako zaključimo. Se pravi, na tvoji spletni strani lahko gledalci kupijo to darilo zase ali za druge. Ja, dobre strani. Darijo šamar. Ja, ja, to. Ampak ne, tako sem, jaz jih tudi nosim, mislim, sem, to zdaj govorim, kaj en prodajalc. Tako kao, jaz tudi jaz imam točno take doma. Prav nič se niso sprale, kvalitetna barva, zelo elastičen material. Drugače pa to izdelalo podjetje Zulu Zion, ki so bili tudi v štarta iz Slovenija. Tako da je čist slovenski brand. Aha. In so ful, ful fajni ekipa, imajo tudi ful dobre štumfe. To je to. Letošnji hit zime bodo štumfi. Ja. Hvala, da si vzel čas. Hvala za povabilo. Pet zdaj še ti se malo naspati, da boš spal več kot par ur. Ja. Ti želim tako veliko spanja. Ja. Pa da čim prej spet se kak stand-up uživo tudi. Izgleda. Ja, točno to. Se strinjam. Te pa tudi še naprej uspešno, mislim, lepo, da si se lotil tega online dogajanja, no, v teh pisanih časih, tako da ti želim veliko uspehov, pa da se vidimo, kaj uživo, ne. Na kakšnem brez alkoholem, ko se temu reče. Na pijači. Pa sem neč piv, pa sem mi tako na piv, brez Na pijači. Na pijači, ja. Tako. Tudi, da, velja. Hvala lepa, adio. Hvala, ajde, čau, čau. To je let načel. Tokratna glasbena gostja je 25-letna Laura Menard iz Logatca. Dober večer. Menard. Danes mi pa priimki pa ne grejo. Nikoli. Priimki mi ne grejo. Ja. Se pravi Menard. Ja. Dobro, no. Potem pa Menard. Ti si presedlala iz narodno-zabavne glasbe v pop. Ja. Moja bolj znana glasbena pot se je res začela v narodno-zabavnih vodah, kjer sem dobila priložnost sodelovanja z navihankami. So me sprejele za glavno pevko. No, potem sem se pa pač odločila, da moja želja po samostojni poti in po pop glasbi še vedno morda prevaga to narodno-zabavno glasbo in narodno-zabavno sceno v Sloveniji, čeprav je to ful fajn scena. In ja, sem se počasi podala na svojo pot. Najprej si se prijavila na slovensko noto. Ja, res je. Kakšna je bila ta izkušnja? Na slovenski noti je bila izkušnja zelo pozitivna. V bistvu prijavila sem se, ker sem videla njihov tale ad na Instagramu. Aha. Tako da ja, pol sem tist videla, sem rekla, ja nič, grem probat, zgrešiti nimam kaj. Sem se prijavila, šla na audicijo, bila sprejeta in pol so se stvari začele odvijati. Spoznala en kup zelo pozitivnih in dobro naravnanih ljudi, veliko novih prijateljev in zvez. Tako da ja, v celoti pozitivna izkušnja. Je pa potem to leto bilo zate še bolj prelomno, ker si pa dobila ne eno, ampak kar dve skladbi.
Novi. Ja, tudi to je res. Moja prva skladba, Kakor solz v morju, sem izdala poleti. Kasneje pa sem sodelovala še z Damirjem Kovačičem. Damir me je v bistvu povabil na sodelovanje k tej pesmi, Življenje je lepo. Gre za duet, ki je bil prav tako kot Solzi v morju pisan za letošnji MMS, torej za melodije Morja in sonca, ki se potem seveda niso izvajale. In ja, sva posnela komad, posnela video spot in zdaj se to vrti. Se pravi, letos ni šlo, ampak drugo leto pa še enkrat verjetno. Ja, upam, ja. Upam, da že kaj drugega prej. Tako. Oba videošpota se dogajata saj en del tudi v, na Primorskem. A to je tudi nek tak tvoj podpis, ne. Nekaj, kar boš zdaj nadaljevala mogoče? Da je to tak tvoj... Ne, mislim, da ne. Mislim, da pač... ajde, Kakor solzi v morju je itak pisana za melodije morja in sonca, ne? Se pravi, je tematika morska, tako da mislim, da gre to nekak z video spotom skupaj, da se pač nekaj pri morju to snema. Lih tako je Življenje je lepo pač pisana za melodije morja in sonca, gre se za nekaj pozitivnega, glede tega, glede lokacije sicer je pa zbiral Damir pri drugem spotu, tako da tukaj jaz prstov nisem imela vmes, ampak meni se je zdaj smiselno. No. Jaz mislim, da se vsak glasbenik na začetku dost išče, predvsem na slovenski glasbeni sceni, ko je marsikaj zelo težko prodati, pa ne da bi se hotel prodati, ampak če je to tvoja služba, moraš delati tudi to, kar ljudje radi slišijo. In mislim, da je za glasbenike v Sloveniji to kar veliki ziv. Ker je toliko mejhen trg ali zakaj? Ne. Ne, da je mejhen trg, ampak mislim, da je zelo usmerjen na to, kaj gre hitro v ušesa. Pač, če pogledamo, kaj se vrti po naših radijih, vidimo neko ustaljeno pač špico, ki se konstantno zvrsta eno in ista vrti. Ne? Ali se vrti pač angleška glasba, ki pač lahko dela karkoli hoče, oziroma je to nek dance pop music, ali pa pač se vrtijo tisti res, res, res znani Slovenci, ki točno vejo, kaj morajo delati, da se lahko pač vrtijo na radiju. Se pravi, da ni to avtorsko, ampak je bolj preračunljivo iz tega vidika. Mogoče, ja. Kateri video spot si bomo pogledali? Kar kakor se vzi v morju. No, evo, potem si pa pogledajmo. Ok. Tiho z roko v roki, ujeta pod nebo, gledava valove, ki mirno plešejo. Misli izgubljena, nosiva korak, ko se nad gladino dviga bledi mrak. Vse skrivnosti so za nama, ni poti iz oceana, kakor so vzi v morju sva. Tiho se iskriva, večno valoviva, kakor solzi v morju sva, globini modrega sveta. Tapjam sama, v modru se obje, rekel si odhajam in kam še sam ne vem.
tiho se iskriva, večno valoviva, kakor solzi v morju sva, globini modrega sveta. Kakor solzi v morju sva, tiho se iskriva in se izgubiva, kakor solzi v morju sva, globini tvojega srca. Ja, kakor solzi v morju je bila snemana na slovenski obali. Za snemanje sem prosila Matjaža Kosmača, Makota. On je meni to vse lepo zrihtal, kje se bo snemal, kdaj se bo snemal, scene, kdaj je treba zaradi sonca. Tako res ful dober, no. Nisem imela nobenega problema s tem, ko pač niti nisem sama vedela, kaj vse moram vedeti, pa kaj vse moram znati. In je to vse on uštimal in končni izdelek je meni osebno pač zelo všeč. Je nad mojimi pričakovanji, tako. Zdaj za načrte te ne bom spraševal, glede na to, da hočeš ostati skrivnostna. Ja, lahko nekaj povem. No, evo. Lahko povem, da pride prav kmalu v bistvu remiks skladbe Kakor so vzi v morju. V sodelovanju z DJ Ortoxom. Sledi pa tudi mogoče do novega leta ali pa kmalo po novem letu ena nova skladba. Tak je plan. Zdaj, če rata, glede na te koronske čase, še ne vem, upam pa da ja. No, super. No, super. Se pravi, vabimo vse gledalce, da te spremljajo na tvojem YouTube kanalu. Pa na Instagram profilu. In tam boste tudi vedeli vse nove informacije, kdaj, kje bo ta nova skladba prišla ven in pa tudi vse ostalo, kar se dogaja zvezi s tabo. Tako je. Najlepša hvala, da si si vzela čas. Hvala za povabilo. Želim ti še naprej dobro ustvarjanje, da bo čim prej skladba ven prišla, ker ko mi čakam, da spet slišmo. Najlepša hvala. Lepo se imej. Enako, lep večer. Čau. Čau. Psiholog Robert Plutchik je leta 1980 naredil shemo emocij, kjer je predvideval, da je ljubezen kot čustvo sestavljeno čustvo. Sestavljena naj bi bila iz dveh osnovnih čustev, in sicer veselja in zaupanja. Najbrž se na tem polju nismo nič spremenili in še vedno ljubimo enako, kot so ljubili naše babice, prababice, pradedki, dedki, partizani in domobranci. Zelo zanimiv je tudi teoretičen koncept psihologa Roberta Sternberga, in sicer trikotna teorija ljubezni. Predpostavil je, da lahko ljubezen opišemo v sklopu treh dimenzij, in sicer strastnosti, zavezanosti in intimnosti. Po mnenju Sternberga je popolna ljubezen izražanje tako strastnosti, zavezanosti kot intimnosti. Predpostavljal je, da šele ko se osebi fizično, fatalno fizično privlačita, preživita najbolj možno strastno noč skupaj, se na to po seksu v objemu sprašujeta o preteklem in prihodnjem dnevu, o vseh skrbeh, si čustveno podpirata in sta zavezani, da bosta tako preživela dan za dnem, vsak dan, šele takrat je ljubezen popolna po mnenju Sternberga. Ko si in prijatelj, in ljubimec, in hkrati starš, do svojega partnerja. Sam pa opažam, da se naša generacija, oziroma generacija Y, predvsem pa generacija za nami, to je generacija Z, to so rojeni med letoma 96 in 2018, pomika v smeri tako imenovane androginosti, ki jo je dodobra opisala psihologinja Sandra Bem. Predpostavlja skupek tako tipično moških oziroma agentnih osebnostnih lastnosti in tipično ženskih oziroma femininih osebnostnih lastnosti. Kaj je tipično ženska oziroma tipično moška osebnostna lastnost, se bomo sedaj vprašali. To je družba tekom zgodovine razvoja pripisala. Ta osebnostna lastnost najbolj pripada ženskam, se bolj tolerira, če je pri ženskah. Ta osebnostna lastnost se pa najbolj tolerira, če jo izražajo moški. A danes se seveda s tem, če dalje manj, strinjamo. In zato se v naši generaciji pojavlja vse več tako imenovano androginih posameznikov in posameznic, ki vsebujejo tako tipično moške kot tipično ženske osebnostne lastnosti.
in biti androgin je zelo seksi. Vsebovati tako osebnostne moške in ženske lastnosti. To so osebe, ki bodo priljubljeni voditelji in voditeljice držav. To so osebe, ki bodo empatični direktori in direktorice. To so vzorniki in vzornice naših prihodnjih mladih generacij. In tega odtenka, androginega, nam v medosebnih odnosih zelo primanjkuje. Lačni smo ga in zato prihaja na veliko. In moč ga je zaznati povsod, v videospotih priljubljenih pevk in pevc današnjega časa, na socialnih omrežjih, kjer si mladi fantje upajo priznati jočem in kjer si punce upajo zapisati dosegla bom ta cilj, prek trupel do svojega cilja. Seveda se ob vsaki progresivni spremembi v družbi najdejo konzervativci in konzervativke, ki na neko progresivno spremembo gledajo kritično, tako kot na pojav androgenosti gledajo z vidika deci niso več deci in da ženske niso več ženstvene. A Eros premaga Thanatos. Vedno. Moč množice in ljudstva bo omogočal, da bomo v medosebnih odnosih si dovolili biti bolj liberalni. Naše konstelacije osebnosti bodo bolj neomejene. Manj se bomo obremenjevali s tem, kako izpademo v očeh drugih oseb in s tem bomo postajali bolj senzibilni. In to se bo odslikalo v medosebnih odnosih. Tako bo prišlo do več izražanja popolne ljubezni, kakor jo je opisal Sternberg. Ljudje bodo, če si bodo dovolili biti to, kar so tudi v nezavednem delu svojih osebnosti, manj obremenjeni in bolj čuteči, bolj zavestni. Vesel sem, da sem del milenijske generacije, ki omogoča več možnosti izražanja ljubezni. Ljubezen doživimo intenzivneje, če intenzivneje doživimo sebe. Če se sprejmemo, se imamo radi, lahko šele v polnosti sprejmemo tudi drugega sočloveka. V vseh njegovih nepopolnostih najdemo popolnost in se v vse njegove osebnostne napake iskreno zaljubimo. Odnos je tako bolj čuteč, bolj ljubeč, bolj rdeč in ja, lahko bi rekli, bolj milenijski. Zato lahko s ponosom rečemo, ljubim te po milenijsko. In kaj šele prihaja? To je Late Night Show. Naša naslednja gostja je pa slovenska šahovska velemojstrica, ki je šah začela igrati že pri 7 letih in jo je namreč navdušil njen dedek, Lara Unuk. Laura, oprosti, Laura Unuk. vsi, vse v redu si to. Dobar večer. Dobar večer. Hvala, da ste me povabili v to oddajo. Kako se je vse skupaj začelo? Zdaj, kakor jaz poznam, pa si predstavljam, je vedno tako, da najprej te fizičen šah začneš igrati. Pri tebi ni bilo tako, ne? Ja, v bistvu ni bilo čisto tako. Moj dedek je zelo navdušen šahist, ampak ne tist šahist, da bi igral po barih, kakor je bilo včasih znano. On je rad igral po računalniškemu programu. In ja, v bistvu zato ga imam tudi tokrat, ker je naštudiral računalniški program v nulo in ga tudi zelo rad premaguje. In pol v bistvu mi je predstavil ta računalniški program in moj oče je tudi, ker računalničar mi je pomagal pol doma naložiti ta program. In ja, in tako se je v bistvu vse začel prek računalnika, ne, tako kot pravi, novo dopsi. Kaj pa te toliko privlači pri šahu? Kaj je to, kar te drži naprej? V bistvu šah je zame zelo, zelo lepa igra, zelo kompleksna igra, res nekaj izjemnega. Šah, mislim, ko enkrat razumeš šah kot recimo kombinacijo potez, kot kombinacijo, ne vem, nekih neštetih možnih situacij in da vseeno kljub tej kompleksnosti lahko zmagaš, se mi zdi pač res nekaj posebenega in v bistvu to, da lahko zmagaš, ne vem, nasprotnik ali pa računalnik celo v igri, kateri pravijo, da je res več potez možni kot je atomov na svetu. In je res zelo, zelo posebna igra, tako da v bistvu te privlači. Ko te pritegne, sploh ne veš, kaj je tista stvar, ki te v bistvu sploh pritegne. No. Je kot, bi rekla, navadiš se na njo, res. Zelo, zelo. Kako pa zgleda ta trening šaha potem? Trening najpogosteje zdaj zgleda tako, da skupaj s trenerjem, moj trener je velemojster,
slovenski Matej Šebenik, in najpogosteje zgleda tako, da najprej se malo ogreješ možgančke, postavi mi neko težko pozicijo, za katero rabim porabiti, ne vem, 10-15 minut, da ugotovim rešitev. Torej, gre za nek kompleksen primer, ker ti v bistvu malo ogreje možgančke. Ampak kompleksna pozicija, to pomeni kaj? Da moraš ti do konca odigrati igro, ali samo kako bi iz te situacije se rešila? Ja, v bistvu je oboje možno. Najpogosteje prije do tega, da moraš ti zračunati nek mat v 10 potezah. Ali pa, oziroma, ali pa kako pridi v dobljeno pozicijo. Se pravi, ali pa kako se rešiti. Tudi to je zelo važno, da se znaš rešiti v šahu, da ne obupaš. Tako da v bistvu vse to je možno, zelo pogosto pa gre za to, da gre za neko matno kombinacijo, ki ni zdaj jasna, aha, to narediš pa je mat, ampak gre to, aha, more to in mat. Se pravi, ja, to je zdaj važno, da ti pol vidiš vse te poteze in važno je, da vidiš obrambo nasprotnika. Ne, ne moreš videti samo svojih najboljših potez, moraš tudi nasprotnikove poteze videti. Ja, potem pa v bistvu trener mi potem predstavi tudi kakšne novosti, kaj se dogajajo, recimo nove otvoritve, kaj je zdaj igral svetovni prvak, zakaj je zdaj to ful dober, zakaj računalnik pravi, da je to dober. To je zdaj v modernem šahu tudi dosti važno, da razmišljaš kot računalnik. To je v bistvu cilj praktično vsakega šahista, da razume računalnik in da igra kot računalnik. Če se vrneva nazaj na igro, ti si velikokrat, ne vem če še, ampak velikokrat si pa ustvorila igro glih z Daminim Gambitom. Ja, ja. Je pa tako. Tudi zdaj ta nova serija na Netflixu. A je to na ključe ali je to popularna ta poteza? Kaj? Jaz v bistvu sploh mislim, da ta poteza ni tako popularna v šahovskem svetu. Gre v bistvu za žrtev kmeta že v drugi potezi, to pomeni, da začneš s kmetom pred kraljico, torej D4, in veliko šahistov pa odpre s kmetom pred kraljem najprej, E4, tako da v bistvu D4 nasplošno ni ravno najbolj popularna poteza, je pa sicer druga glavna poteza, no. Tako da, ja, meni je ta Daming Gambit res ena najljubših otvoritev, taka pride do žrtve, ampak je pa hkrati zelo taka, lahko napadalna, lahko je čvrsta, lahko je res vse. In ja, zdaj še posebej po moje, po tej seriji bo postala še bolj popularna otvoritev. Kakšna se ti pa zdela nasploh serija? Meni se je zdela serija res super. Zmerkaj sem gledala kake šahovske filme, oziroma kaj je bil šah kjerkoli predstavljen, so bile pozicije na robe postavljanje, kraljev, kdaj sploh ni bilo na šahovnici, kar ni mogoče. Igrali so neko potezo, kar ni bila mogoče, pač ni bil dobro predstavljen, ne? Samo bil je zazraven ponavadi. Tako da ta serija me zelo presenetila, kako so se res potrudili postavljene pozicije pri igranju teh igr, kako so premikali figure pod neke vrste. No? So se res bolj potrudili, kakor prej. O, tudi ne sem šahovsko serija, me tudi navdušila na splošno zgodbo, kot sem se malo kar najdla v tej bet, no? Kot šahistki, ženski med vsemi moškimi, ki je poskušala, ki se sploh ni brigala za ženski šah, ampak je šla dejansko, ne, jaz bom igrala, jaz bom najboljša na svetu. No. To je res bila dobro. Kar je zelo zanimivo, so bile šahovske igre, v bistvu igre, ki so se igrale v resničnem svetu. Se pravi, vzeli so partije velemojstrov, tudi bivših svetovnih prvakov in so se jih naučili in igrali v seriji, kar me je tudi zelo navdušilo. V bistvu mislim, da je bivši svetovni prvak Garri Kasparov celo sodeloval pri nastanku serije in je tudi on njim povedal, zdaj boste pa tako igrali, zdaj boste tako, tako da ni prišlo do napak in to je res ful fascinantno, ker včasih se veta vse zgodi, ampak sploh ni prišlo do napak. Kaj pa neke te podrobnosti, se mi zdi, da sem tudi videl s tabo, jaz noter v seriji, naprimer, zdaj ne vem, če se ti to opazila, ampak velikokrat imaš tudi ti nekak ta tako roko ali pa neke te, ja. Veš, neke te gibe, ki so. Ja. Res je, to vse zato me je ful navdušal. Ponavad najboljša poza je tako to, ne. Kad se imaš tako pa pač gledaš nasprotnika. Ja, mislim, tako smo zelo rade. Ja, bet je bila, mislim, da zelo rada. Tako.
ja, to so tipične šahovske poze, ne? Tako da res so lepo prizorili, res so lepo prizorili, kako pač zgleda nekak šahno, kot lepa, elegantna igra. V seriji noter sta ona dva igrala tudi, kako s njima reče, ni virtualni oziroma pač navidezni šah. Slepi šah, tako. Slepi šah, tako. Tako. A to ti tudi gre? Ja, to bi tudi znala, seveda. Pač pri šahistih je zdaj tako, jaz zdaj šah igram 12-13 let že in toliko časa, ko kar šah gledam, se ti že pojavi v glavi. In to v bistvu, kar je Dad delala tudi od začetka, ona se je učila na stropu šah praktično. V bistvu je šla išlo že od začetka za vizualizacijo, ne? To v bistvu pride tudi pri šahistih. To je nekaj, kar se ne naučiš, ampak kar ti pride avtomatsko. In potem si seveda ponosen. Zdaj, jaz seveda znam premikati figure, tudi moraš znati notacijo, seveda. Kmet na D4, skakač na F3. Predstavljati si moraš pozicijo v glavi in ja, bi šlo. Lahko tudi probava, ne? Bova, čakaj, jaz si bom podprl, jaz pa še nisem. Ja, ja, ja. Ampak verjetno bi rabo potem, tako kot si rekla, Beth je sicer gledala te figurice na stropu, stropu, ampak je pa imela tudi te tablete neke. A te tablete pomagajo zdraven? Si ti tudi da je mala, da je to dobro? Zdaj, kar je ona je mala, so mislim, da neka pomirjevala bila celo, neke vrste, kar nek zanak, bi rekla. Jaz pri šahistih to zdaj je nekaj popularno, stvarno. Mislim, da ne. Je res, da včasih znajo biti šahisti zelo anksiozni, še posebej, če pride do resnih partij, se pravim, trajajo lahko tudi do 7 ur. Je stresen dogodek, še posebej, če zgubiš po 7 urah, recimo. No, tako da verjamem, da nekateri šahisti tudi kdaj vzamejo kako tableto za sproščanje, ampak jaz res nikoli nisem, ne nameravam. Ker meni je bilo, na primer, glih ta glavni minus te... Ja. Te serije, ja. Da so prikaze, kot da vzameš te tablete in pol, ja. Pol pa lahko igraš, ker vemo, da ni toliko lahko, ne? Ja, res je. Ja. Pač to, kar je bilo, je bilo v bistvu zelo nerealistični del. Zelo pa zanimiv del serije, mogoče pa celo mogoč, da si pač, če vzameš te tablete in si začneš neke halucinacije predstavljati in pol kar naenkrat začneti razumeti šah. Mislim, to se... Po mojem nobenemu ni ravno zgodil v šahovskem svetu, je pa, tako da mislim, da je nerealistično, no, ampak je pač nekako se je mogla naučiti šah. Nekako ona je zdaj zelo hiter napredvala, ona je v parih letih postala, ne vem, premagala vse srednje šolce. To je zdaj res taka, ko bi rekla, nenormalno napredovanje, ponavad pride do nekega stopenskega napredovanja, tudi kako partijo zgubi, ona je ni, tako da ni se glih mogla učiti od ljudi, tako da nekaj je moglo biti naravnega, no, tako da vsaj nekako so povezali. Zdaj pa se mi pa počasi bližava koncu in za na konec, ja, bi te pa jaz prosil, da okay. Midva odigrava skupaj, če si za eno to kratko, super kratko partijo. Lahko, ja. Ampak je še en dodatek zraven, da ne bo okay. Prej lahko vse skupaj. Za vsako potezo, ki jo narediš, okay. Boš mogla zraven peti še komad. Refren. Ne. Ja. Ne. Tam ti, ker če bom jaz to še delo zraven, meni ne bo šlo, ampak tebi pa je. In čaki, da ne bo kar en komad, mora biti na božično tematiko, glede na to, da bo zdaj kmalu ne. Okay. A bo šlo? Ja, jaz nisem gled nekaj dobra pevka, no, tako da se upravičujem vsem, kako poslušajo. Bo šlo, kaj pa bom mogla? Sama si boš zbrala skladbe. A res? Ker vmes boš lahko samo refrene nekih pesmi božičnih, vsakič za potezo, zapoješ refren, recimo. Ampak ga poznam toliko božičnih pesmi. Mora biti slovenska, sloh tudi angliške. To pa karkol. Po želi. A bo šlo? Ja, ne vem, bomo videli, no. Bomo probali. Tri. Vsako potezo igram. Ok. Tako, 4, zdaj. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun is it to have on that Christmas thing. Let it snow, let it snow. To smo pa zdaj presenetla. Ja, zastonk metne.
bomo vzeli. All I want for Christmas is you. Ga bom vzela iz prijaznosti. Hvala. Bela snežinka, ki pada, lej prvi sneg, sneg je. Kakšna pesem so še? Jaz sem. Na ulici sam stojim. A veš, da ima plestenjak tudi eno božično? Kdo? Plestenjak. A ja, res? Joj, kakšno pa, enova? Za božič bom sam. To je nekaj novega, Ani. To je kar staro. A ja, kar staro, joj. Kaj imamo še potem? Last Christmas I gave you my heart, but the very next day gave it away. Oh, 10 sekund, oh ne, šah sem dubla. Ni mi žal, da sem bom ostal in da bo žično noč. Ne vem. Ja, ne. Lobi mi dam. V redu je. Joj. Ok, v redu. Ne, mislim, da sva opravila, da se lahko jaz neham sramotiti v šahu. Ja, ti! Ja, super. Mene bojo vsi svetel, ker ne poznam božičnih pesmi. Lej, imaš še 24 dni. Da se na vse naučim. Ok, pa ponoviva, ne? Evo, te bom poklical na božični večer, pa ima, da mi zapojiš 10 pesmi. Ok, može. Najlepša hvala, da si vzela čas. Ja, hvala za povabilo. Lepo se je bilo pogovarjati, če težje je bilo pa malo igrati s tabo to partijo. Rabim še malo. Ampak začetek je bil vsaj začetek v redu. Prve dve se. Ja, seveda. Prve 3-4 poteze v bistvu. Pa sploh normalne poteze sem na kar presrečila. Po pa koncentracija pade, veš pa. Ja. Bo. Dobro. No, lepo se imej, veliko sreče še naprej, uspehov, no, predvsem sreča pride zraven. Ja. Hvala. Ja, se slišimo, hvala za povabilo še enkrat, bilo je ful zabavno, no, tako da super, se še kdaj slišimo. To je let načel. Pa smo prišli do konca še ene oddaje te sezone. Skratka, zdaj smo spoznali, da lahko za božič oziroma za te praznike kupimo nogavice. Ja, kaj, drugače niste ga vedel? Nisem vedel. Kaj? Jaz nisem kol nogavic hotel kupiti. Si jih pa vedno dobil. Moja mami zmer to kupuje. Tvoja mami. Potem lahko, kaj je bila? Komaj čakamo na novo sklado od Laure in pa... Naučili smo se, da jaz moram šah še malo povaditi. Ja, do tega, da bomo pol tako dobro ko Laura, verjetno moramo še kar vsi veliko. No, ampak danes bi jo skoraj zmagal. Mogoče do naslednjič mi to res rata. Zdaj pa... Zmagali smo pa vsi, da smo prišli do konca te vdaje, tako. Ja, upam, da ni bilo težko, no. Za konc bom pa zapel še eno skladbo. Božič. I'll be home for Christmas, ker druge tak ne moram biti. Lepo se imajte, adio. Ko spet se teden začne, ko te spet kaj potre, vse se zgrne na te, veš takrat smo tukaj za te. Pozabi nam skrbi, kaj bilo je v službi šoli, se družba te že čaka, vsak ponek te prava, to je let night show, pa zdaj ne bo ti žal. Ko si ti bojo govori, se si zamudil, preko na let night show, da ne bo ti žal. Ko
si ti bojo govori, ko se si zamudil, to je late night show. Late night show! Late night show! Pa zdaj ne bo ti žal. Ko si ti bojo govori, ko se si zamudil, preklop na late night show. Da ne bo ti žal. Ko si ti bojo govori, ko se si zamudil, to je late night show.